Slovenska ustava v 37. členu pravi takole. Poseg v komunikacijsko zasebnost je možen zgolj in izključno takrat, ko je to določeno v zakonu, ko gre za pregon kaznivih dejanj ali ogrožanja varnosti države in ko predhodno dobimo odredbo preiskovalnega sodnika. Za potrebe pravdnih postopkov in o tem akta govori tako v 11. kot v 27/4 členu, te možnosti v Sloveniji danes preprosto ni. In če bomo mi akto sprejeli v naš pravni red, bo ta veljala na slovensko ustavo. In dovolite, da zaključim.